Nijebatno. No, prijatelj, dej, koliko je trebalo da smo mi stuhli, da malo 3 kila u rijeku, koliko je to trebalo za jutri, gdje smo začeli? Začeli smo ob 9. Ob 9. uri smo začeli, zdaj pa ne vem koliko je, zdaj pa ura 1. Veš kaj je to? Kaj ima to na 4 ure, ne? 4 ure dela. No, pa še Peter je prišel. Še Peter je prišel, ta gospod z menša, še on je pomagal lepo očistiti, da smo lahko naredili vse. In smo naredila 4 kile dobri. Jaz gre v reko. Dobro je. Ne mi govori, 4 kile bom dal na tehnicu. Mogoče sem spil 3 litre cvička, potem pa zamenjal. Ja, spila sva pa liter cvička in pol litra belega. Ja, pol litra belega sem jaz spil, res. Aparatička, ampak, malo smo spila, to pa tudi priznamo. A veš kaj, Peter, da jaz od 8. marca nisem neč pil. Kaj povej, Lada. Zele me je Boris tok, da sem pre Borisu, ki je prijatelj, drugač pa sem se zaklel 40 dni neč alkohola. Je. Čaj z limono, pa tale sok, jabočni sok z vodo, to sem pil. Pa kakšno kavico, to je bilo vse. Kaj pa zdaj neč ne piješ, ne? Ne, zele si me pa ti malo nahecil, da sem 2-3 kozace spil, ampak pa ampak, po koncu. Zele bomo pa nazdravlje še spila enega kozačka. Ajde, nazdravlje, na, Bog te zdravlje. Živi, pa kaj, Borisa. Ajde. On še jaz, da. Da Borisu bo zdravlje, pa da bojo rehi dobri. Ja, nazdravlje. Spadli, tvojo račno. Po reki so dobro, da bojo dobri piškoti. Piškoti, ja, to bo pa od tvoje žene sestra, ki si je rekel ti, da dobro naredi. Ružica bo. Ružica bo naredila. Kaj misliš ti, a bo Ružica naredila dobre piškote? 100%, če ti veš, da to klet že dela in dobro naredi, po mojem, da bojo enkratni. Ti si slavonske. Slavonske, ti so dobri. Slavonske. Enkratni, z orasima, ja. No. To pa. Kaj misliš, če bi dal malo svirko v piškote? Ja, svirke pa ne v piškote. Ne, ne, to pa ne paše. Edino, če bo posebej naredilo take, tudi ke svirke grejo samo not. To je špehovka. To, špehovka, to pa špehovka, ja. Špehovka paše, malo orehov, pa špehovka, to no, pa paše. No. To je malo slavonski že recept, to pa paše. A slavonci pravite vi špehovko? Ne slavonci, vi... Podravci. Ja. Podravci, ja. Kak špeh? Špehovko, če pravite vi. Ja, špehovko. Osvirkovka. Osvirka podrasko, zocvirki narejena. Malo podignjena. Kaj pa vi, šta je reci, Lado? A ti veš, kaj je špehovka? Špehovka. Kaj je ocirovka? Ocirovka pa isti kurc. Ja. Kaj je to? Sad drugo pakovanje. Ocvirki? Ja, ne. Špeh je špeh.